Kdor pozna svojo preteklost, lažje premaguje izzive sedanjosti in mirneje zre v prihodnost. Rodbinske korenine so družino Brataševec pozvale k prenovi domačije. Hišo so spremenili v mogočno vilo, strm prepad pa v ekološki nasad. V Kozani, vznemirljivi vasici obdani z griči in vinogradi, se v nebo vzpenja zvonik ob cerkvi svetega Hieronima, ki so ga obnovili po načrtu Jožeta Plečnika. Lučaj stran je turistična vila, ki so jo zgradili na mestu stare propadajoče domačije. Vila je umeščena v vaško jedro, zato so glavne smernice zanjo podali na Zavodu za varstvo kulturne dediščine. Pred rušitvijo stare in izgradnjo nove hiše je arhitekt Boštjan Ukmar izdelal idejni projekt, poskrbel za pridobitev gradbenega in uporabnega dovoljenja ter projekt za izvedbo z nadziranjem gradnje. Rezultat gradnje v območju ohranjanja kulturne dediščine sta tudi dva obraza hiše. Bolj zadržan proti cesti, pa bolj odprt proti dolini. Proti cesti smo tako ohranili to klasično staro kompozicijo fasade z majhnimi okni in polkni, proti dolini pa smo črpali iz tipologije gradnje gospodarskih poslopij v Brdih, za katere so značilne velike odprtine, to so neometane površine, navadno obite z lesom, ki ustvarjajo kompozicijo, ki je veliko bolj odprta kot kompozicija stanovanjskih objektov, ki smo uporabili proti cesti. Tako smo lahko tudi opravičili tole veliko stekleno površino, ki gleda zdaj proti dolini. Gospod Boščan, v notranjosti hiše nas preseneti vertikalni jašek. Zakaj ste se odločili zanj? Zaradi tlorisih omejitev hiše mi nismo mogli prostora razvijati horizontalno. Zato smo se odločili za vpeljavo vertikale, ki prebada vse tri etaže. Tako je nastal tale svetlobni jašek, ki gre od kleti do nasropja, še več od vodnjaka do strešnega okna, tako da poveže nekako zemljo pa nebo. Arhitekt je veliko časa posvetil detajlom in sodobni interpretaciji stavbnih elementov značilnih za Brda. Nasadila za polkna so izdelana po naročilu. Pri stavbnem pohištvu je les zamenjal aluminij. Močan arhitekturni pečat hiši daje element briškega dimnika, v katerega so speljane vse inštalacije. Za opremljanje prostorov pa je investitor poskrbel sam. Kakšna zgodovina je zapisana v zidovih te stavbe? Ja, kar zanimivo vprašanje. Ne? Ta hiša ima res, lahko bi tako razdelili to zgodovino na dva dela, in sicer prvo ta družinski del, drugo pa tudi del te, ker pravzaprav ta hiša je tudi pomembna tudi za to vas, Kozana. Namreč družinski del je ta, kajti v tej hiši je bila rojena moja mama, 1935. Še prej pa je pomembna zaradi tega, ker je moja pranona kupila tukaj to hišo od svojega lastnega očeta in 1920. Postavila že trgovino. Pranona je imela svojo trgovino že prej na placu, ko je pa 1920 kupila to od svojega lastnega očeta, to hišo, kjer so že prej tudi živeli, je pa preselila to trgovino na to lokacijo. In istočasno, ko je naredila trgovino, naredili tudi pekarno, zato je bila pomembna za celotna Brda, kajti bila je prva pekarna v Goriških Brdih. Glede na spomeniško varstvo tega območja, ste imeli gotovo več stroškov z rušitvijo in gradnjo objekta, kot če bi to hišo zgradili na nekem drugem območju. Zakaj ste se vseeno odločili, da ohranite hišo tukaj? Imeli smo možnost postavljati hišo na novo na različnih lokacijah, vendar sva hotela oba z Mirando, da se postavi na tisti lokaciji, kjer je že bila. Kajti pomembno je pri družinah, da se držiš nekih korenin, da ne pozabiš, od kje izviraš, da ne pozabiš tistega, kar so tvoji predniki ustvarili. Kajti le človek, če pozna dobro svoje korenine, potem ima tudi prihodnost bolj čisto, jasno in tako naprej. Lažje dela svoj posel, ker pozna, kaj se je dogajalo pred tem. Vi pa ste najbrž kot ženska z okusom poskrbeli za notranji del opreme. Ja, jaz sem se vključila res v tem delu, ko je bilo že sezidano, pripravljeno, potem pa me je Nedjan povabil, da mogoče sodelujem malček pri samih artiklih pa opremi. Moram reči, da smo se pa res poudarek dali na lesu in na kamnu.
na kamnu zaradi tega, ker je hladen, ampak prav pride upoštev seveda poleti, se pravi, da se tla in okolica ne preveč pregrevajo, po drugi strani pa les, ki je hkrati topu, domač, izraža to toplino in tudi smo, naše stopnice so pravzaprav iz tega primorskega lesa, torej iz primorskega hrasta. In ne vem, če veste, tudi tle v Brdih je bilo veliko hrasta posajenega pred leti in tako da tukaj tudi imena sama Dobrovo, Cerovo, torej izhajajo iz vrste hrastov. Torej, tako da temu smo tudi hoteli dati poudarek. Drugače pa seveda je velik torej, razni elementi, kot je notranje, torej pohištvo, smo ohranili to, kar je bilo že prej, torej od naših, od none pa od tet in smo dali restaurirati, tako da se pravi z notranjo moderno arhitekturo smo vklopili ene elemente torej teh torej starih korenin in smo hoteli to povezati. In to smo pridali, dodali pridih z različnimi tudi artikli, ki jih prinašava iz različnih koncev sveta, se pravi, da sva hotela to hišo umestiti poleg tega, da je situirana tukaj v Goriških Brdih, ampak neko globalno noto dodati in najno dušo seveda s tem, ker mi dva rada potujeva in sva te elemente, te kose pohištva zbirala in jih pošiljala in prinašala iz različnih koncev sveta in to želiva deliti tudi z našimi gosti in to se mi zdi tak doprinos in to je najna duša. Tudi vodnjak je tradicionalni element Goriških Brd. Imeli so ga v marsikateri hiši, da gospodinjam ni bilo treba hoditi ven zajemati vodo. Obnovljeni vodnjak v vili je skozi pohodno steklo viden iz vseh nadstropij. Prav steklo je tisto, ki na simbolni ravni vodnjak in globino zemlje spaja s širnim vesoljem. Hiša ima poleg dveh spalnic, treh kopalnic, savne, dnevne sobe in sodobne kuhinje s prostorno jedilnico, tudi sredozemskimi dišavnicami obraslo teraso, ki je povezana z letno kuhinjo in manjšim bazenom. Za ljubitelje leposlovja in zgodovine je v stavbi knjižnica, v kateri pa hranijo tudi arhivske listine, med njimi knjigo dolgov, ki jo je vodila Nedjanova pranona. Poleg tega pa tudi moja babica bila edina babica, porodničarka v Goriških Brdih in je na svet v tistem času, ki je ona delovala, spravila preko 600 otrok. Pomagala jasno pri porodih. No, ona ima tudi dnevnik, v katerem so vsi zabeleženi, vsi porodi, vseh teh letih, ki je bila ona aktivna v Goriških Brdih. Družina Brataševec ima v nasadu 300 oljk. Oljčnik bi lahko razširili proti gozdu, a so se odločili, da čim manj posegajo v naravo. Gospod Timon, vi ste močno povezani z Briško zemljo. Pri vaši domačiji skrbite za oljke in tudi za nekatere druge rastline. Ja, tako je. Tu skrbim za oljke. Tukaj v, vidite, v nasadu, ki ga imamo tle, ki smo ga preuredili iz starega vinograda, ki smo ga imeli na tem koncu, smo pač preuredili v terase in kasneje posadili oljke. Imamo več različnih sort oljk in pri hiši tudi sadje domače, različno vrst sadja. Nekaj smo pripeljali različno sadje, da smo pridobili stare sorte, kot so recimo marelice, flokarje, smo iskali v Avstriji, da smo jih najdli, pa breskve v Veroni in tako da smo se odločili tukaj, da bi naredili prav en svoj del, ker je na svojem koncu prav pač oljčnik, da bomo imeli za ekološko olje. Trenutno smo v najbolj sušnem obdobju leta. Kako ste uspeli prepričati travo, da je tako zelo zelena in tudi oljke so videti, kar nekako živijo? Suša jih ne prizadane. Imamo pa tudi namakalni sistem, ki smo najdli vrtino visoko gor na vrhu in je speljano v tole hišo, ker je zdaj kot družabni prostor in v tele hiši je zbiralnik vode spode in tukaj priteče voda v tale zbiralnik in potem preko sistema, ki ga imamo
računalniški sistem, gre po vsakem kanalu, dodaja oljkam različno količino vode pod zemljo. Pod zemljo, se pravi, ta namakalni sistem je skrit? Je skrit toliko pol metra pod zemljo, kjer namaka korenike oljk. In zraven tudi gnoji, se pravi, imamo gnojilni sistem pa namakalni. Ni dvoma, da ste veliko energije posvetili estetiki notranje opreme, ampak ko pogledam skozi okno, se sprašujem, kako da niste ta električni drog prestavili ali nekako drugače te stvari speljali, da ga tukaj ne bi bilo. Se mi zdi, da malo kazi pogled. Ja, to je spet del zgodovine. Ne? Če bi ta drog odstranili, pravzaprav bi ga lahko, ne? Verjetno ne daleč, ker je to linija električna. Bi tebe ne bilo? Ja, takrat, ko so ga postavljali, namreč je moj oče, ki je bil takrat mlad električist in je prišel montirati ta drog, pravzaprav je bila električna kabina prej tukaj, in moja mama, ki je živela v tej hiši, mlada punca, sta se spoznala. In tukaj je ta preskočila ta iskrica, ne samo električna, tudi druga verjetno. Srčna. Ja. In mene danes tukaj ne bi bilo, če ne bi bilo tega droga. Ne. Tako da je vse nekako povezano tudi to z našo družino. Ne. In mislim, da je en del zgodovine te hiše tudi tisti drog. Zato nekako nas ne moti, mogoče obiskovalce nekako... Tudi gostom poveva ja, to zgodbo. Radi imajo zgodbe in tudi, ja. Ko to dodava, potem je to, se mi zdi, to zelo pomemben, ja, podatek. Ste dobesedno otrok moderne dobe, elektrika. Elektrika, ja.